Takole, dobro jutro še enkrat iz moje strani. Danes sem z vami Uro Žohar, mogoče na tem mestu še enkrat opravičilo sodelavca Petra, ki se nam danes žal ni uspel pridružiti na današnjem drugem delu Intrix poletne šole. Tako da tema današnjega seminarja bo organiziranje oziroma učinkovito razporejene aktivnosti z organizatorjem. Tako da ne zgubljamo kaj preveč besed, sem vam dodal kar v skupno rabo že svoj zaslon, kjer bomo lahko skupaj gledali oziroma kjer bomo skupaj lahko predstavljali vse koristne nasvete za uporabo samega organizatorja. Mogoče jaz bom na tem mestu kar izklopil tole spletno kamero, tako da bo več prostora ostalo za sam Intrix. Odlično, Alenka, jaz upam, da se sedaj slišimo, tudi vsi ostali, ki se nam boste tudi v tem času še pridružili. Mogoče za začetek, današnji seminar bo trajal malenkost manj časa kot včerajšnji, tako da za danes imamo rezervirane nekje pol ure, tako da v tem času mislim, da bomo pogledali večino stvari oziroma vse stvari, ki smo si jih tudi za danes zadali. Naj samo še enkrat vas opozorim na tale chat oziroma klepet, tako da vsa vaša vprašanja, ki se vam porajajo, ki se mogoče se bodo pojavila tekom današnjega seminarja, kar zapišete v chat oziroma klepet, tako da jaz se bom tudi trudil na vsa vaša vprašanja sproti odgovoriti, tako da bomo tudi sproti lahko sprožili kakšno debato, tako da jasno tudi vsi vabljeni, da postavite vsa vaše vprašanja, odlično, tako da tudi iz poslovalnice Maribor B2 so sporočili, da je vse ok in mislim, da je prav, da kar začnemo. Ok, torej na začetku, kako pridemo do samega organizatorja, mogoče bo večina te stvari za koga že znana, spet za druge, bo veliko stvari novih, mogoče je kdo za kakšno izmed te stvari že kdaj uporabljal, pa bomo zgolj osvežili spomin. Tako da, mogoče za začetek, kako sploh lahko dostopate do organizatorja, to je ena izmed osnovnih stvari, se pravi, organizator se nahaja tukaj v zgornjem delu vaše aplikacije, tako da s klikom na organizator pridete do enake slike, kot jo imam jaz na svojem trenutnem zaslonu. Tako da mogoče za začetek par stvari, ki jih je vredno omeniti, preden gremo v podrobnosti samega organizatorja, je to, da imamo običajno na organizatorju jasno zgolj aktivnosti. Ne? Se pravi, na organizatorju se običajno ne nahajajo podjetja, kontakti, priložnosti in podobno, ampak na organizator sodijo zgolj aktivnosti, kot so recimo naloge, klici in sestanki, kar je tukaj, kot bomo videli v tej naši osnovni aplikaciji, spet določeni naši naročniki pa že imate na svojem organizatorju tudi kakšne reklamacije, kakšno zasedenost vaših službenih vozil, prostorov, predavalnic in podobno. Ne? Se pravi, tukaj niste omejeni zgolj na te aktivnosti, ki so v sami aplikaciji, ampak lahko sam organizator tudi uporabljate za organizacijo tudi kakšnih vaših sejnih sob, predavalnic in podobne stvari se da tudi tukaj zelo enostavno potem nadgraditi. Tako da same aktivnosti so tudi tukaj ločene po določenih barvah, tako da v tem našem primeru vidimo z rdečo so označene nekako naloge, ki so običajno tukaj pri nas vezane zgolj na določen dan, niso vezane na uro, kar lahko jasno tudi spremenimo. Potem so tukaj klici, ki so označeni z takšno modro ikonico in črko K. V četrtek pa lahko vidimo tukaj nas čaka tudi en sestanek, ki je takole označen z zeleno barvo in črko S. Se pravi, to so nekako tri različne vrste aktivnosti. Tudi aktivnosti, kot smo povedali, so lahko vezane zgolj na določen dan, se pravi samo datumsko ali pa točno na določeno uro, kot lahko vidimo tukaj pri klicih in pa sestankih. Ne? Se pravi, če je stvar vezana samo na dan, bo vidna tukaj običajno na vrhu, ker vidimo, da ni povezave na dobeno uro. Vse ostale stvari
pa so v ustrezni vrstici, tako da lahko potem vemo točno, ob kateri uri so te aktivnosti v planu in kdaj jih moramo potem tudi izvesti. Tako da jaz mislim, da prav, da vam tudi na tem mestu omenim eno večjo nadgradnjo, ki prihaja v kratkem, se pravi v mesecu septembru ali najkasneje oktobru, bo na voljo tudi čisto nova, nadgrajena verzija našega organizatorja, tako da mogoče, če kakšno stvar trenutno pogrešate, kot je recimo to, da niso aktivnosti, ki trajajo dlje časa, razvlečene po teh urah, recimo to je ena izmed funkcionalnosti, ki bo možna na novem organizatorju in še kar precej določenih uporabnih stvari, bo potem tudi nova verzija na voljo septembra oziroma najkasneje oktobra, tako da tudi o tem boste obveščeni. Tako da mogoče toliko vmes, da omenim, sedaj pa če se vrnemo na sam organizator. Ok, tako da glede same vsebine smo že omenili, se pravi, glavna pomembna stvar je to, da lahko na svojem organizatorju prikazujemo aktivnosti, se pravi, to so aktivnosti, ki so v planu tako v tekočem tednu, kot lahko vidimo tukaj, lahko jasno pogledamo tudi za prejšnji teden, se pravi, tukaj z gumbama prejšnji in naslednji teden se lahko premikamo na teden nazaj, da pogledamo mogoče, kaj je bilo v prejšnjem tednu zaključeno, v tednu še nazaj. Se pravi, lahko vidimo zelo, zelo enostavno, katere aktivnosti so bile v preteklih tednih zaključene. Jasno, lahko pogledamo tudi za naprej, se pravi, kaj imamo v planu v naslednjem tednu. Se pravi, takoj vidimo aktivnosti, se pravi, za naslednji teden vidimo, da imamo zgolj v sredo za opraviti en klic in pa en sestanek. Tako da se pravi, na urniku je pregled za nazaj, tekoči teden in pa jasno tudi planiranje za naprej. Tako da pregled nazaj, tekoči teden naprej. Kar je mogoče tukaj prav tako uporabnega, je to, da lahko teden nastavljamo na fiksen, kar pomeni, fiksen teden bo predstavljal dneve od ponedeljka do petka oziroma do nedelje, vkolikor izberemo tukaj sedemdnevni pregled. Se pravi, fiksen pregled tedna prikaže dni od ponedeljka do nedelje, vkolikor pa izberemo tukaj drseč urnik, pa v našem primeru sicer ok, se je pregled nekoliko spremenil, pa bo prikazan teden za današnji dan in pa 2 dni za nazaj. Se pravi, če bo danes četrtek, bo četrtek tukaj na tretjem mestu in potem naprej. Se pravi, zmeraj bo trenutni dan tukaj nekje v sredini oziroma tukaj na tretjem mestu, če bomo imeli sedemdnevni pregled oziroma na drugem mestu, če bomo imeli petdnevni pregled, se pravi, bo teden zmeraj drsel. Tako da to so opcije, ki si jih lahko tukaj enostavno nastavljamo. Še ena izmed opcij, ki je zelo, zelo pomembna, je tukaj prikaži urnik uporabnika. Se pravi, kaj to v praksi pomeni? To pomeni to, da lahko preklopimo tudi na urnik sodelavca. Se pravi, čist praktičen primer bi bil takšen, če želimo kakšnemu izmed sodelavcev dodati aktivnost, se pravi, recimo, če sodelavca danes ni, ker je recimo na dopustu, pa ga stranka kliče in želimo, da sodelavec tej stranki vrne klic, seveda tega sodelavca ne napišemo na kakšen listek, pa mu prilepimo na monitor, kajti to ni ustrezen način, ampak enostavno lahko na tem mestu preklopimo na urnik sodelavca. Ja, mogoče razlog, zakaj ni ustrezen način, da prilepimo to na monitor, je recimo to, da lahko ta listič enostavno odpade od monitorja in nikoli ta sodelavec ne bo stranki vrnil klic. Mogoče še drugi primer pa je ta, da niti sami ne bomo vedeli, ali je sodelavec res poklical to stranko oziroma kaj se je potem s tem klicem naprej dogajalo. Tako da, drugi primer, ustrezen način je ta, kot smo dejali, se pravi, pogledamo urnik sodelavca, če je to Miha Petek, enostavno izberemo urnik Miha Petka in mu lahko enostavno na, recimo, prvi teden septembra, enostavno dodamo ta klic, lahko naredimo kar čist praktičen primer, lahko tukaj z gumbom dodaj na vrhu,
enostavno izberemo klic, opišemo, kaj mora oziroma koga v zvezi s čim mora Miha potem poklicati. Se pravi, vrni klic stranki, kateri stranki bo vrnil klic, recimo, da bo podjetje 3A. Takole, ta klic enostavno shranimo. Se pravi, s tem smo naredili to, da bo Miheta takoj naslednji teden, se pravi prvi teden septembra, ko bo prišel nazaj v službo, ga bo enostavno na njegovem urniku čakal tale klic in ko bo Miha tudi stranko poklical, ko bo ta klic zaključil, bom tudi jaz povratno o tem obveščen. Se pravi, bom tudi jaz dobil tisto informacijo, ja, Miha je stranko poklical, ta stvar je urejena. Ok, se pravi, Martina poslala eno super vprašanje, ali lahko pregledujemo urnik več sodelavcev sočasno. Martina, to je odlično vprašanje. Zdaj, odgovor je takšen, da lahko. Zdaj, na tem mestu mogoče lahko tudi takoj pokažemo, kje bi bilo to možno. Zdaj, hkrati bi jaz na to vprašanje tudi odgovoril, da bo možno to tudi kar neposredno na urniku ob tej posodobitvi, ki se obeta septembra oziroma oktobra. Ne. Spravi, tam bo možno kar izbrati, za katere uporabnike želite pogledati in boste imeli kar na urniku to vidno. Ne. Tako da to je en odgovor. Druga možnost pa je ta trenutek v Intrexu ta, da si na delovni tabli dodate na eno mesto, na eno tablo urnik večjih sodelavcev. Tako da jaz mislim, da lahko tudi to pokažemo, zdaj glede na to, da je to eno vprašanje, tudi delovni tabli nismo namenili toliko pozornosti na tej naši poletni šoli, tako da bomo ustvarili na delovni tabli eno novo tablo, čist konkretno primer pokazali urnik sodelavcev. Tako da zelo na hitro bomo sicer tole naredili, ne bomo kaj preveč razlagali, kako in kaj. Spravi, ustvarili smo eno novo delovno tablo, ki smo jo poimenovali urnik sodelavcev in na delovno tablo bomo dodali urnik recimo Janeza in pa urnik Miheta na eno mesto. Tako da bomo lahko dejansko videli ta en možen način. Spravi, urnik Janeza oziroma Uroša. Se pravi, urnik Uroša, koliko dni želimo pogledati recimo za 3 dni, takole, se pravi, vse stvari. Zdaj, da vidimo, kaj je tukaj narobe. Ok, bomo izbrali samo te naše aktivnosti. Tako, se pravi, zdaj si na to delovno tablo dodajam stvari, ki si jih ta trenutek želim. Ne? Se pravi, zdaj imam tukaj urnik Uroša na eno mesto in pa lahko še si dodam urnik recimo enega drugega sodelavca, se pravi urnik Miheta recimo, če želim prikazati samo 3 dni in pa vse njegove aktivnosti, se pravi tako klice, naloge in sestanke, ne, se pravi, to je še ena druga možnost. Ta trenutek, se pravi, ta trenutek je to možno zgolj na delovni tabli. Ne? Tako da, Martina, jaz upam, da sem uspel odgovoriti, se pravi, če bi že želeli ta trenutek imeti ta pregled, si lahko nekako na delovno tablo nastavite ta pregled, ne? Se pravi, urnik večjih sodelavcev, da jih imate na enem mestu. Ta trenutek pa torej na organizatorju, na ta način, da enostavno preklopite urnik, da pogledate, kaj ima v planu sodelavec. V kratkom pa bo torej na urniku tudi boste lahko, tako kot sedaj izbiramo tukaj različne sodelavce, boste lahko kar obkljukali več sodelavcev in boste potem na enem mestu tudi na organizatorju videli to zadevo. Tako da, super vprašanje, hvala Martina, tako da odgovor upam, da je bil dovolj jasen, seveda tudi, če ima kdorkoli drugi kakšnekoli vprašanje, kar izvolite, vprašajte čim več sproti, da lahko tudi sproti na vsa ta vprašanja odgovarjamo. Tako da, ok, se pravi, pokazali smo primer, kje smo ostali, pokazali smo primer, kako lahko zelo enostavno dodamo sodelavcu, samo trenutek pogledamo, komu točno smo dodali tole našo aktivnost, spravi Mihi Petko, če se ne motim, tako, če slučajno sodelavca
ni v pisarni oziroma je na dopustu odsoten, kakorkoli drugače, je ustrezen način ta, namesto da mu stvar zapisujemo v zvezek na list papirja ali lepimo lističe na monitor, takšen, da enostavno preklopimo na njegov urnik in mu ali za današnji dan ali za naslednji teden dodamo tale klic. Jasno, ko bo sodelavec tale klic opravil, ga bo zaključil, bomo mi o tem povratno obveščeni. Tako da, se pravi, mogoče pomembna stvar, ki smo se sedaj dotaknili, je to zaključevanje dejansko aktivnosti. Tako da, če se vrnemo na tale naš osnovni pregled, na tale osnovni pregled organizatorja, zdaj mogoče bomo se omejili vseeno na 5 dnev, 5-dnevni pregled. Osnovna funkcija organizatorja je takšna, da se aktivnosti, ki niso zaključene, samodejno prestavljajo. Tako da večina izmed vas to že pozna in kaj se potem zelo rado zgodi, če nismo dovolj dosledni, če nismo dovolj pozorni, če aktivnosti ne opravljamo, se nam lahko zelo hitro zgodi, da nas potem na določenem dnevu čaka 20-30 aktivnosti, kar jasno ni najboljša praksa. Tako da naš predlog oziroma verjetno tudi vaš način dela je že trenutno takšen, da običajno ali v začetku tedna ali konec tedna nekako sami organizirate vse te aktivnosti, se pravi, da določite, kateri dan boste kaj opravili in klice in sestanke in jih potem sproti tudi zaključujete. Ne? Se pravi, to pomeni, da naloge oziroma klice, ki jih imamo tukaj na današnjem dnevu, če jih ne bomo opravili, nas bodo počakali potem na sredi. Ne? In jasno, če spet stvari ne bomo zaključili, nas bodo čakali na četrtku. Tako da, kako stvari zaključimo, ena možnost je kar direktno na organizatorju z desnim klikom. Se pravi, desni klik nam ponudi opcije za podroben pregled, urejanje tega klica, podvojevanje, mogoče tudi izbris, kar načeloma ni smiselno, in pa tukaj ta opcija oziroma bližnjica, da lahko klic zelo hitro, zelo enostavno tudi zaključimo. Ne? Sprej, s tem, ko klic zaključimo, se bo na urniku ta klic prečrtal in tudi ostal na tem dnevu, da bo vidna tudi ta zgodovina, res kaj smo ta teden počeli, katere aktivnosti smo v tem tednu tudi zaključili. Tako da, zelo pomembna stvar, torej, klic zaključimo takrat, ko ga dejansko pravimo in pa jasno, če ta teden tega klica, recimo ta kontakt glede akcije pomlad, recimo, če tega ta teden niti ne bomo izvedli, je zelo pomembno, da ta klic enostavno prestavimo oziroma premaknemo na datum, ko bomo to dejansko izvajali. Ne? Ker zdaj, če ta klic potem tukaj pustimo, nas bo vsak dan na to sistem opominjal, kar verjetno ni smiselno, če želimo to dejansko opraviti meseca oktobra ali novembra. Ne? Tako da ena možnost, kako bi ta klic potem prestavili, je ta, zdaj, če bi ga prestavljali na tekočem tednu, je, da enostavno z levim miškinim klikom kliknemo na ta klic in ga kar ročno prestavimo. Se pravi, to je ena opcija za prenos na tem našem tekočem tednu. Se pravi, takoj dobimo obvestilo, da se je ta klic posodobil, prestavil, se pravi, tudi jasno pri podjetju, vsi datumi so se ustrezno spremenili. Druga opcija bi bila, da temu klicu enostavno izberemo desni klik, kliknemo na uredi in v samem klicu spremenimo datum in čas, recimo, da bomo zdaj prestavili tukaj zgolj na 15. uro, se pravi, s klikom na gumb strani, se tudi ta klic na urniku prestavi na 15. uro. Zdaj, kolikor pa bi želeli to opravljati res šele čez en mesec, dva meseca, pa lahko to naredimo tudi na en drugačen način. Se pravi, tukaj v levem delu vašega urnika je tudi tale naš mesečni pregled. Tako da lahko tudi na tem mesečnem pregledu, kar je ena taka fajn bližnjica, izberemo tisti mesec, na katerega želimo to aktivnost prestaviti, recimo, da rečemo v sredini novembra, enostavno ponovno levi miški klik, klic primemo in ga prenesemo na tisti želeni dan, recimo, da je to 12. november in klic
je zelo enostavno, ker iz urnika, iz tekočega tedna, se pravi iz petka, predstavljen tukaj na 12. in se pravi, zdaj se tudi na tem mesečnem pregledu, na tem manjšem mesečnem pregledu pojavi na tem datumu takšen trikotnik na vrhu, to pomeni, da nas takrat nekaj čaka in takoj vidimo, se pravi, čaka nas stale kontakt glede akcije pomlad 2015. To se pravi spet en takšen manjši trik oziroma na svet, da lahko vse te aktivnosti, ki so na organizatorju, za naprej prenašamo kar na tale majhen mesečni pregled. Mogoče kaj na tem mesečnem pregledu še toliko uporabnega, predvsem to, da lahko res se kar postavimo na določen kvadratek, recimo ko planiramo kakšen sestanek in takoj vidimo, kdaj smo že na poti, kje smo na poti, ne? Se pravi, takoj, ko se postavimo na tale koledarček, dobimo seznam, kaj je takrat imamo že v planu, če želimo takrat kaj dodati, lahko enostavno kar kliknemo na tale 3. september in enostavno takoj pridemo tudi na ta urnik in ponovno lahko zelo hitro dodamo kakšno aktivnost direktno na ta želeni teden. Ok, zdaj na tem mestu bi mogoče se vrnili na dodajanje aktivnosti. Zdaj, eno možnost smo že pogledali pri dodajanju klica sodelavcev, ko smo rekli, da sodelavcev ni in želimo mu dodati ta klic za določen dan. Tako da ena možnost za dodajanje aktivnosti je tukaj na vrhu z gumbom dodaj. Se pravi, to je ena izmed možnosti. Druga možnost je enostavno, mogoče najbolj uporabljena, je ta, da zgolj izberemo čist določen kvadratek z uro, recimo petek točno ob 14. uri in izberemo desni miškin klik. Torej, to je običajno tudi najbolj uporabljena možnost, kako aktivnosti na urnik dodajamo, se pravi desni klik in zelo hitro lahko izberemo, katero stvar želimo na svoj urnik dodati, ali to zaznamek, odsotnost, naloga, sestanek, klic. Tako da desni klik dodaj. Spet druga možnost je tudi tukaj, kar imamo zaenkrat skrito, dodaj zapis, to smo tudi včeraj že pogledali tole opcijo, se pravi zelo hitro, zelo enostavno, lahko tudi iz tega menija dodamo klic. Recimo, da bo tole odhodni klic. Drugega septembra, katero podjetje bomo poklicali, recimo Dipo, tudi katero kontaktno osebo in enostavno s klikom na strani, tale klic dodamo, tale klic nas čaka, se pravi tudi na urniku, ob tem ustrezno določenem dnevu. Tako da spet smo pogledali ene tri opcije, kako stvari dodajamo tudi na samem organizatorju. Zdaj mogoče bomo pokazali, če bomo šli tudi korak nazaj, kjer smo bili včeraj. Recimo, če se vrnemo na same podatke, bomo pogledali zdaj podjetje Dipo, kateremu smo prav kar dodali tole našo aktivnost. Spravi, če se vrnemo čisto na začetek in sedaj pogledamo podjetje Dipo, ki smo mu prav kar dodelili tole aktivnost, je jasno to, da je ta aktivnost ustrezno zabeležena tudi pri tem podjetju. Se pravi, ne glede na to, kje mi samo aktivnost dodamo, se pravi, ali dodamo tukaj pri podjetju, ali dodamo na organizatorju, ali dodamo iz levega stolpca, ali kliknemo desni klik in na organizatorju dodamo klic, bo ta klic ustrezno povezan tudi pri podjetju. Tudi, če na urniku kar prestavimo klic na določen dan, bo tudi tukaj pri podjetju se spremenilo pri tem klicu tudi ta čisto določena ura tega klica. Tako da Gašper je postavil še eno vprašanje, kaj se zgodi v primeru, ko pade internetna povezava. Ja, Gašper, tudi to je vredno vprašanje, tako da žal tukaj pri Intrixu internetna povezava je potrebna. Tako da, kolikor pade internetna povezava, tudi uporaba tukaj načeloma ni možna. Tako da, na srečo danes se takšne stvari dogajajo zelo poredko. Druga možnost je potem jasno tukaj, da lahko tudi do Intrixa dostopamo iz druge naprave. Tako da
če slučajno pade internetna povezava, ne vem, v pisarni, lahko do stvari še zmeraj dostopamo ali preko mobilnega telefona, zelo hitro danes si vzpostavimo tudi kakšno dostopno točko preko telefona, preko kakšnih drugih možnosti, tako da jasno tudi Intris lahko uporabljamo preko telefona. Ne? Tako da to je ena možnost, bomo pa v koraku naprej tudi pokazali to povezavo vseh teh aktivnosti tudi na mobilni telefon, kar nam potem pomaga k temu, da načeloma niti ne potrebujemo povezave do interneta, ampak imamo vse stvari na mobilnem telefonu iz organizatorja prenešene in se tudi prenašajo takrat, ko imamo dostop do interneta, ko pa nimamo, pa jasno stvari tudi ostanejo na organizatorju na mobilnem telefonu. Tako da to je ena izmed stvari, ki nas še čaka. Tako da toliko mogoče tukaj, da omenimo, se pravi, ali stvari dodamo na organizatorju ali tukaj pri podjetju, zmeraj so stvari posinhronizirane na vseh mestih. Super, Polona tudi postavila še eno vprašanje. Moramo zato nujno imeti telefon z operacijskim sistemom Android. Polona, jasno, ni nujno potrebno, tako da lahko je tudi to iPhone, lahko je Android, lahko je tudi kateri drug mobilni telefon, tako da tukaj ni nobene omejitve, tudi Windows Phone, ne vem, kateri telefon uporabljate. Zdaj navodila bomo kasneje pokazali, navodila imamo pripravljene za ok, BlackBerry. Navodila imamo ta trenutek pripravljene tako za iPhone, tako za Android, za BlackBerry navodil za povezavo z organizatorjem žal nimamo, ampak verjamem, da je tudi ta možnost tukaj zelo enostavna. Najmogoče omenim, tukaj govorim zgolj o povezavi organizatorja z organizatorjem z mobilnim telefonom. Ne? Tako da to bomo kasneje pogledali, tako da tudi z BlackBerryjem zagotovo možna povezava. Zdaj do same aplikacije pa lahko pridete dejansko iz katerega koli telefona, tako da tukaj kakšen telefon načeloma ni omejitev za uporabo aplikacije Intrix na vašem mobilniku. Ne? Se pravi, govorimo zgolj o povezavi organizatorja, za katere telefone imamo že pripravljena navodila za povezavo. Tako da bomo pa se potrudili mogoče tudi za to, da pripravimo navodila za BlackBerry. Ok, se pravi, Moc je tudi postavilo vprašanje, zakaj se uporablja nova poraba časa, če kliknete desno. Ok, tudi to je super vprašanje Moca. Zdaj bomo se vrnili na sam organizator. Tako, zdaj Moc je postavilo to vprašanje, zakaj je tukaj, oziroma če kliknemo na določeno aktivnost, desni klik, zakaj je tukaj tudi dodatna možnost nova poraba časa. Moca, nova poraba časa je namenjena podjetjem, ki vodijo tudi porabo časa. Ne? Spravi, v praksi tudi recimo mi na podjetju Intera vodimo točno porabo časa za vse aktivnosti. Ne? Spravi, to bi v praksi pomenilo to, če mi ta klic vzame pol ure mojega dela, lahko to zadevo tudi zabeležim. Ne? Se pravi, lahko kliknem nova poraba časa, zapišem, koliko časa sem dejansko porabil za to stvar. In to stvar tudi na ta način vodim. Ne? Se pravi, da lahko dejansko vodim svojo porabo časa, na to je lahko vezan tudi potem obračun plač in pa jasno lahko se tudi vodi točno, koliko časa smo na podjetju porabili za prodajne aktivnosti, za marketinške aktivnosti, koliko časa za kakšno pomoč svojim naročnikom. Ne? Se pravi, na ta način potem tako na podjetju Intera, tako del naših naročnikov tudi vodi porabo časa, ampak jasno je, zdaj, če se odločite za spremljanje porabe časa, je fajn, da jo potem vsi vodite in vodite dejansko svoj celotni delovni dan oziroma celoten urnik. Ne? Se pravi, da potem za vsak dan zapišete čisto vse aktivnosti, koliko časa ste porabili, zakaj. Ne? Tako da v praksi, se pravi, če bi tu za našo sredo našli čas, bi tukaj, ko ta klic zaključimo, bi zapisali, koliko časa smo se pogovarjali. Se pravi, tukaj imamo eno nalogo, neko povpraševanje, kjer prav tako, ko bomo zadevo zaključili, pišemo še porabo časa. Ne? In jasno,
ta kumulativa porabe časa se računa tako na aktivnosti, tako potem na višji nivo na podjetje, tako da lahko vodimo potem porabo časa po različnih nivojih, po aktivnostih ali pa potem po svojih naročnikih, koliko časa smo za vsakega naročnika dejansko potrebovali. Tako. Tudi Gašper je postavil eno vprašanje. V vsakem novem oknu se mi na dnu pokaže kontaktirate nas. Gašper, tole jasno lahko izklopimo, tako da to je običajno tukaj pri ko začenjate z uporabo, je tale obraz za kontakt, ko smo prisotni, da lahko uživo z nami poklepetate, tako da jasno to vam lahko potem izklopite zgolj, če me prosim samo opozorite, iz katerega podjetja točno prihajate, pa jasno lahko vam tole tudi izključimo. Naslednja stvar, ki bi jo želeli tukaj poudariti, je tudi to, da vas urnik samo od sebe ne opozarja na tiste pomembnejše stvari. Zdaj mislim, da smo tudi včeraj to že omenili, tako da funkcionalnost urnika je takšna, da enostavno, ko se boste lotili teh operativnih stvari, ki jih imate za nek določen dan, boste pogledali na vaš organizator in dejansko se teh aktivnosti tudi lotili. Ne? Se pravi, urnik vas samo od sebe ne bo opozarjal, ne bo skakal, da tako rečem, med vašo delo vas motil, ampak če želite, da vas določena aktivnost pa res spomni, upozori ali mogoče tudi aktivnost, ki ste jo dodelili sodelavcev, če to zelo pomembna stvar, ki mora sodelavca spomniti ali enkrat ali je to 10-krat, lahko tudi to uredite z opomniki. Ne? Tako da opomniki smo včeraj že predstavili, ampak nič hudega, če danes še enkrat na hitro pogledamo. Se pravi, če želimo nastaviti opomnik, pa dajmo pogledati tale naš klic Jureta, ki smo mu ga, oziroma dodali smo kolego Miho Petka, smo dodali tale klic, vrni klic stranki. Če želimo, da bo Miha o tem klicu še dodatno obveščen, ne, lahko gremo tale klic enostavno urediti. Zdaj ena opcija ob dodajanju klicev oziroma ostalih aktivnosti je že ta, da ob vnosu tudi kar izberemo obvesti klicatelja. To pomeni, da bo klicatelj obvestil tudi sistem kar direktno preko e-maila. Če pa gre to za res pomembnejšo aktivnost, pa lahko zelo hitro, enostavno dodamo tudi opomnik, se pravi Mihi Petko moramo tale opomnik dodati, se pravi 10 minut pred datumom in časom bo v tem primeru Miha opozorjen preko e-mail obvestila, lahko izberemo tudi SMS obvestilo, jasno vidimo tukaj, da nam Miha žal ne ponudi, tako da tudi to je ena stvar, ki smo včeraj omenili, če ne boste imeli vpisane vaše telefonske številke, GSM telefonske številke v pravi obliki, vam Intrix ne bo niti ponudil opcije za dodati SMS opomnika. Tako da zelo fajn je, da vsi tisti mogoče, ki včeraj niste bili na prvem delu poletne šole, da se potem v naslednjem tednu, ko vam bomo poslali posnetke, tudi še enkrat ogledate, kje si upišete vaš mobilni telefon in potem vam bo sistem Intrix omogočil tudi SMS opomnike, se pravi SMS opomnike, ki so tudi popolnoma brezplačni, tako da z SMS opomniki lahko se opozarjate res na pomembnejše stvari, lahko tudi tukaj, tako kot sem že omenil, lahko tudi res 10 opomnikov oziroma odvisno, kako je kdo vesten pri upravljanju svoje stvari, mu lahko jasno te opomnike nastavite, da bo res obveščen o tistih pomembnih aktivnostih. Irma je postavila vprašanje, ali načrtujemo opcijo opominjanja tudi na samem organizatorju. Zdaj, Irma, kakšnega opominjanja tukaj na samem organizatorju zaenkrat ni v planu, zdaj mogoče tudi ne vem, kako ste si tole zamislili, lahko pa tudi pogledamo zdaj čist konkretno na vašem primeru, kako in kaj bi vi želeli, da bi vas Intrix tukaj na samem organizatorju opominjal. Ne? Jasno, lahko tukaj najdemo tudi kakšno čist verzijo, ki bo vam najbližja. Ne? Zdaj v praksi se je to dogajalo, ko se nekateri naročniki jasno želijo, da so na vsako aktivnost
pride kakšno obvestilo oziroma opomnik, ne? Ampak v praksi se je žal izkazalo to, da je potem res preveč nekih opomnikov in dejansko tiste stvari, ki so res pomembne in bi morale biti izvedene na nek pomemben datum, čas, potem dejansko niso, ker so spregledani v tisti množici opomnikov, ne? Tako da jasno, lahko pa tudi tukaj za vas to stvar personaliziramo na vaše podjetje, nastavimo, da pa vsi uporabniki dobivajo kakšne opomnike, ne? Spravi tukaj lahko čist logika, čist glede na vaše podjetje, ne? Tako da imajo vprašala tako kot opozarja koledar v Outlooku, se pravi, tukaj imate v misli, da vam pride nek oblaček, verjetno se vam prikaže in vas spomni na ta dogodek. Ne? Tako da tudi to bi bila opcija tukaj na ta način, da vas res zmoti v sami aplikaciji, ampak zaenkrat tukaj v osnovi načeloma tega nimamo, lahko pa se pripravi na vašo željo, če je res ta potreba podobna kot je v kakšnem drugem sistemu, če je res to tisto, kar vam je tukaj pomembno. Ne? Tako da spet možnosti, mogoče tukaj lahko povem kakšno opcijo, ki v praksi pri določenih podjetjih živi. Ena opcija je takšna, recimo, vemo, zelo pomembno je, da po poslani ponudbi ni dovolj, da se pravi, ni dovolj običajno v fazi prodaje, da zgolj pošljemo kakšno ponudbo, pa potem ne izvedemo kakšne aktivnosti. Ne? Tako da načeloma je možnost, ki jo precej pogosto delamo, tudi takšna, da zmeraj, ko kakšen od prodajnikov doda ponudbo oziroma vpiše priložnost v Indriksu, da se kar samodejno temu prodajniku kreira aktivnost čez recimo 3 dni. Ne? Se pravi, s tem preprečimo to, da bi kdo pozabil po poslani ponudbi ali po vpisani priložnosti stranko dejansko poklicati, ampak se pravi, takoj ob vnosu v sistem, se pravi, vnosu same priložnosti, se temu prodajniku kar samodejno kreira aktivnost na njegovem organizatorju. Ne? Se pravi, to je ena izmed pogosto uporabljenih funkcij, da se pravi, ne rabi si ročno vpisati, se pravi, ko ponudbo vnese, pokliči čez 3 dni, preveri, ali so se odločili, ampak ta stvar ga samodejno potem čaka na njegovem urniku. Ok, Alenka poslala tudi vprašanje, nastavila sem opomnik na današnji dan ob 10. uri in piše, da 26.8. ni veljavno vredno za začetek. Ja, Alenka, mogoče ste pozabili tukaj vnest tudi uro. Zdaj, odvisno, ob kateri uri ste si določili tale opomnik. Tako da, zdaj, tako kot smo omenili, če ste si ta opomnik zdaj, tako ob 10.00, zdaj potrebno je opisati tudi datum. Zdaj, mogoče v tej obliki, tako kot tukaj vidimo, zdaj, če ste si vnašali klic, mora biti točno v tej obliki, ne? Se pravi 26.8.2014, 8.00. Tako da točno v tej obliki mora biti zapisano. Lahko pa tudi tukaj, najlažje je tako, da tudi tukaj kar izberete 26. in vam točno zapiše čas in samo recimo uro spremenite. Tako je običajno najlažje kakšno aktivnost dodati. Tako da verjetno mogoče ste tole obliko narobe zapisali. Ne? Se pravi, če jaz tole 2014 tukaj izbrišem, aha, potem pa ste verjetno na nalogi, ali kje točno ste, gospa Linka. Spravi, dodajate verjetno nalogo in na nalogo dodajate opomnik, ali kje točno. Zdaj, tako kot omenjeno, aktivnost. Aha, verjetno je pri vas, malo da pogledam, iz katerega podjetja mogoče prihajate, verjetno je pri vas tukaj specifika in ponovno je potrebno čist za vaš primer pogledati, tako da jaz predlagam, da mi potem kar na mail pišete, da pogledamo, kje je pri vas težava, spravo pri vas je aplikacija potem nekoliko prilagojena, kjer imate aktivnosti, tako da lahko jasno pogledamo, kje je težava, zakaj vam opomnika ne gre nastaviti in bomo jasno tudi težavo odpravili. Tako da jasno, če so kakšne težave čisto v vaši aplikaciji, naj še enkrat tudi poudarim, tako kot včeraj že večkrat omenjeno,
Če kjerkoli, kadarkoli naletite na kakšno težavo, dajte nas poklicati, namesto da je slaba volja, dajte nas poklicati, nam sporočiti preko maila, kajti naša podporna ekipa vam je zmeraj na voljo, da te vprašanja oziroma težave odpravimo. In tukaj smo res, tudi moram pohvaliti našo ekipo, zelo odzivni in tudi precej hitri pri teh stvarih. Ok. Ponavljajoč dogodek, prav tako postavi Aleš vprašanje za ponavljajoč dogodek. Zdaj, ponavljajoče aktivnosti so ena stvar, ki jo ponovno tukaj naredimo čist na vašo aplikacijo, če je to pri vas potreba, ne? Spravi, če kakšna naloga se vam ponavlja čisto vsak teden, jo je ta trenutek v osnovi potrebno vsak teden vnesti, ali jo potem podvojiti. Spet druga možnost je, da vam to funkcionalnost ponavljajočih nalog dodamo v vašo aplikacijo. Ne? Tako da tudi tukaj je malenkost specifika, spravi na nalogi vam lahko določimo, da je naloga ponavljajoča in se vam samodejno potem prenese, se pravi, to je potem specifika. Zdaj ena opcija za ponavljajoče stvari so pa zaznamki načeloma, kar sem želel mogoče omeniti. Je res, da sami zaznamki niso vezani na določeno podjetje oziroma na določeno stvar. Zaznamki so običajno vaše osebne stvari, tudi pravice so običajno pri zaznamkih. So pri zaznamki dejansko določeni, da jih vidite samo vi. Se pravi, zraven teh aktivnosti, ki so naloge, sestanki, klici, imamo tudi opcijo za zaznamke in pa odsotnosti. Se pravi, zaznamek bi bila ena takšna stvar, recimo, če bi vsak teden zjutraj v ponedeljek morali, ne vem, zaliti rože v pisarni, en takšen primer. Pa če bi to bilo dovolj, da samo jaz vidim, rečem, da bo to se začela 25.8. ob 7. uri zjutraj, ko pridem v pisarno. Ponavljanje bo, smo rekli, tedensko. To stvar si zabeležim in potem imam dejansko vsak ponedeljek tole stvar na svojem organizatorju. Ponovno si lahko dodam opomnik, da me tudi vsak ponedeljek o tem obvesti. Ne? Tako da ena opcija, zdaj vkolikor ta dogodek, gospod Aleš, res ni vezan na določeno podjetje, je možen na ta način. Druga stvar pa, kot že omenjena, je, da tole logiko tukaj malenkost predelamo za potrebe vašega podjetja in vam tukaj na sami nalogi dodamo opcijo, da gre za ponavljajočo nalogo, kjer zabeležite, kdaj se začne, kdaj se konča in vam potem Intrix zgenerira te ponavljajoče naloge za vsak teden. Tako da toliko glede ponavljajočih nalog. Še ena opcija, mogoče, ki bi jo tukaj predstavili pred povezavo z drugimi napravami, se pravi prenosom tega organizatorja na druge ostale naprave, je mogoče tudi vnos odsotnosti. Spravi, vsak uporabnik lahko vnese tudi svojo odsotnost, bodi si, da to gre za kakšen dopust, bolniško, koriščenje ur ali kakšno drugo odsotnost. Zelo enostavno se upiše trajanje te odsotnosti od 8. recimo do 17. ure, dopust, nisem dosegljiv. Tako. Torej, s tem, ko določen uporabnik upiše to odsotnost, tudi so vsi ostali zaposleni obveščeni o tej odsotnosti. Ne? Se pravi, niso obveščeni sicer preko e-maila, ampak lahko v svojem urniku vsak vidi, Uroša v petek ni, je na dopustu in pa ni dosegljiv. Ne? Tako da spet ena uporabna stvar na urniku je tudi vnos odsotnosti in vsak lahko potem, se pravi, zraven tega, da imate odsotnosti na svojem urniku, lahko pregleda tudi seznam vseh svojih odsotnosti, kdaj je bil odsoten, kaj je bil tip tiste odsotnosti. Ne? Mogoče se lahko tudi kakšne krajše odsotnosti vodijo, recimo odhod zdravniku, kakšne ostale stvari so lahko potem tudi tukaj zelo enostavne, vidne in pa pregledne. In mogoče za konec, da pogledamo res kot že obljubljeno povezavo z mobilnimi telefoni oziroma tudi z drugimi koledarji. Zdaj, mogoče
Preden sam način povezave pokažemo, je vredno omeniti to, da je povezava Intrix koledarja z drugimi koledarji možna enosmerno, se pravi iz Intrixa v ostale koledarje. Ne? Ker zdaj v praksi je razlog to, da vemo na mobilnem telefonu, če v koledarček vnašamo kakšno aktivnost, te aktivnosti ne moremo povezati niti na podjetje, niti na priložnost in na ostale aktivnosti. Ne? Tako da fokus mora ostati jasno tukaj, da se stvari vnesejo v Intrix, kjer se določijo k točno določenemu podjetju priložnosti in podobno in potem je možen pregled tega organizatorja, kot ga imamo tukaj, tudi na ostalih organizatorjih, kot so na telefonu, Outlooku in tudi v katerih drugih sistemih. Zdaj, kako je možno to povezavo vzpostaviti? Zelo enostavno, v bistvu vam vzame minuto, maksimalno dve vašega časa. Najprej, kar naredite, je to, da se postavite tukaj na tale iCalendar. Takole. Z klikom na dodaj izberete pravi naziv te povezave, izvoz na telefon. Izberete, za katerega uporabnika jasno želite imeti tole povezavo. Če želite, da vam na telefonu oziroma drugem koledarju tudi prikaže odsotnosti, zaznamke, rojstne dneve in pa tudi katere aktivnosti. Ne? Zdaj, če ste precej na poti in želite, da imate na telefonu samo sestanke, je dovolj, da izberete tukaj, da želite sinhronizirati na telefon samo sestanke in klikom na gumb strani se vam bo dejansko skarirala ena takšna povezava, ki jo je potrebno zgolj potem skopirati ali v spletni koledar ali na vaš mobilni telefon. Se pravi, ta povezava je potem ključ do tega, da je telefon sinhroniziran z koledarjem Intrixa. Tako da mogoče čisto natančno navodila, ne bomo šli zdaj skozi čisto vse korake, ampak da pokažem mogoče čisto točno navodila oziroma kako do njih pridete. Enostavno lahko tukaj zgoraj v desnem kotu kliknete na pomoč, pridete na našo spletno stran, kjer poiščete, recimo lahko napišemo iPhone, vkolikor imate stelesni kakšnega iPhona in takoj vam tudi ponudi tukaj rezultat oziroma navodila, kako si to povezavo zelo enostavno uredite, se pravi samo tole povezavo je potrebno potem prilepiti in zelo hitro je vaš urnik tudi na mobilni napravi že posinhroniziran z sestanki in drugimi aktivnostmi, ki bi jih želeli. Tako da toliko glede povezave z mobilnimi telefoni. Zdaj pa še na vrsti jasno vsa vaše vprašanje, da še mogoče ta del potem uredimo za konec. Tako da Polona je postavila vprašanje, ali imamo možnost, da se kvadratki z nalogami obarvajo z različnimi barvami. Ja, Polona, zdaj običajno je v Intrixu tako, da je vsaka aktivnost svoje barve, ne? Tako da so naloge svoje barve, sestanki svoje barve, klici svoje barve. Ne? Se pravi, vsak zavihek ima običajno svojo barvo. Tako da, če govorimo na samem urniku, ne? Tako da tukaj, da bi znotraj nalog še bi bile različne barve, žal ta trenutek mislim, da ni možno. Tako da, se pravi, naloge imajo svojo barvo, če bi imeli aktivnosti, so aktivnosti svoja barva, če bi imeli, ne vem, reklamacije, so tudi reklamacija svoja barva. Tako da vsak zavihek, ne, če se postavim, mogoče da lažje postavim tako, se pravi, vsak zavihek, ki je tukaj, ne, se pravi, naloge so ena barva, sestanki so ena barva, klici so ena barva. Tako da jasno, pa te barve lahko tudi spremenimo. Če bi želeli imeti kakšno svojo barvo, je to zelo hitra sprememba, nastavitev, če bi želeli, da vam te barve prilagodimo na vaše potrebe. Sicer pa, kot omenjeno, nalog, če bi bile različni tipi nalog, pa tukaj žal ne bi bilo možno drugače na organizatorju obarvati. Ne? Druga stvar je potem jasno v seznamu vseh nalog, tukaj pa lahko po kakšni prioriteti recimo se določijo različne barve, podobno kot imamo tukaj roki, ko recimo nalogi poteče, roki je vidna z rdečo, podobno se lahko tudi tukaj določijo prioritete in naloge po prioriteti so tukaj različno obarvane v seznamu vseh nalog. Tako da to je tukaj ena možnost.
Potem tudi Darja je postavila še eno vprašanje. Ali se ob vnosu odsotnosti vse aktivnosti za recimo tisti dan lahko naenkrat prenesejo na naslednji delovni dan? Tako da Darja tudi tole super vprašanje. Mogoče odgovor tukaj možno bi načeloma bilo, da bi se prenesle, ampak zaenkrat v tej osnovi aplikacije je potrebno poročno te stvari prenesti na naslednji dan. Ne? Tako da zdaj ena stvar mogoče, ki je tukaj nismo omenili, če bi želeli recimo našo odsotnost upisati na četrtek, to lahko tudi recimo naredimo oziroma to aktivnost uredimo, pa jo povlečemo še čez četrtek, napišem 28.8., nas bo sistem opozoril, da imamo takrat te aktivnosti v planu. Ne? Jasno, pa mogoče v tem trenutku ne moremo vse te aktivnosti kar prestaviti na naslednji dan. Ne? Ampak mogoče je pa to Darja odgovor, do katerega smo že prišli prej. Načeloma, če teh aktivnosti dejansko ne bomo uredili v četrtek ali petek, bodo samodejno se prestavile na ponedeljek. Ne? Res je, da sestanek se ne bo samodejno prestavil, ker načeloma sestanki se ne smejo prenašati. Ne? Vse ostale aktivnosti pa se bodo samodejno potem prestavile, če jih ne bomo v četrtek, petek zaključili. Nas bodo čakali na ponedeljku. Ne? Za sestanek pa moramo res biti pozorni, da se nekako uskladimo, da ga dogovorimo za nek drug želen dan, ko smo na voljo. Tako da jaz upam, da sem odgovoril na tole vprašanje. Zdaj je jasno, obstajajo še tudi kakšne druge opcije, da se ta del avtomatizira, ampak jaz mislim, da načeloma ni smiselno, da tukaj izvajamo kakšne naprednejše stvari, ker ne vem, koliko krat bi res toliko prišlo v uporabo. Lahko pa jasno skupaj najdemo kakšno drugo rešitev, če se vam res pogosto tole dogaja. Ne? Tako da, mogoče čisto za konec, če ne bo več dobenega vprašanja, ser vas še enkrat lepo vabim, da postavite še kakšno vprašanje. Mogoče za konec je vredno omeniti tudi to, da tudi te vsebine, ki jih vidite na vašem organizatorju, se pravi, kaj piše v teh okvirčkih, zaenkrat je tukaj naziv te aktivnosti, v oklepaju pa podjetje. Lahko tudi tole stvar prilagodimo na vaše podjetje. Ne? Se pravi, če bi želeli tukaj, da piše kaj drugega, recimo, da bi še bil naziv izvajalca in pa tudi, kaj se pokaže v tem oblačku zraven, to je tudi stvar, ki se lahko zelo hitro, zelo enostavno prilagodi čisto na vaše potrebe, tako da tudi za to smo vam jasno na voljo, da nam sporočite, karkoli bi želeli tukaj spremeniti. Če je mogoče kakšna težava, prav tako, da se čim prej obrnete na nas, da jo odpravimo, da bo tudi uporaba potem naprej nemotena. Tako da, če je še kakšno vprašanje, ok, tudi Mojca je postavila še eno vprašanje, da potrebuje več pomoči glede razlage besed. Jasno, Mojca, lahko nas kar pokličete, pa bomo se tudi individualno pogovorili. Tako da, seveda, če ste ene izmed tistih, ki mogoče Intrixa še ne uporablja, tudi potem po poletni šoli imamo pripravljen ločen seminar, kjer bomo pogledali tudi razlago teh besed, kaj pomenijo, ne? Spravi za tiste, ki se z Intrixom mogoče še niste srečali, ki ste v Intrixu novi, tako da tam bomo tudi pogledali recimo nek optimalen proces dela skozi Intrix. Jasno, vsako podjetje ima neke specifike, ampak mogoče nek način dela za tiste, ki še mogoče se z Intrixom niste srečali, bomo pa takrat tudi podrobneje pogledali, predstavili, tako da mojce jasno nas lahko potem po seminarju takoj pokličete, pa lahko čisto konkretno pogledamo. Tako da, če je še kakšnokoli vprašanje, kar izvolite, sicer vas tudi na tem mestu najprej se jasno iskreno zahvaljujem za vašo udeležbo, da ste se odzvali v tako velikem številu in jasno tudi povabim na jutrišnji tretji dan poletne šole, kjer bomo govorili o segmentaciji, se pravi, kako podatke filtrirati, segmentirati, pripraviti kakšen ciljni segment, potem te stranke nagovoriti skozi različne kampanje, ali so to mailingi, ali so to kakšni letaki, klasična pošta,
Tako da jutri bomo predvsem govorili o tem delu, kakšne možnosti za segmentiranje v indeksu obstajajo, kakšne so dobre prakse, kaj običajno izvajamo pri različnih naših naročnikih. Tako da vabim na tem mestu tudi jutri, ponovno ob 9. uri, ko bo z vami sodelavec Borut Skok. Sicer pa še enkrat hvala in pa se vidimo. Lep dan še naprej.